Na sveti za prvi biznis in ali je po vaše pomembno ustvarjati vrednost za družbo, primer Tesla. Kaj bi pa jaz tukaj rad Janja slišal, ne? Zato ker midva so se doskrat pogovarjala, sploh kaj smo bili na Tajskem, ne? In Jani je rekel, poprav me, če kaj se je spremenila ali pa če sem narobe razumel, da ti pač imaš rad delati biznise. In da biznis kakšen je, niti nima veze, pač ti imaš rad, da biznis postavaš, ne. In tukaj vprašanje se mi zdi, kolikor sem ga jaz razumel, ne, ali je pomembno eno recimo Elon Musk kot podjetnik, ne, on je šel točno določene stvari, ki njega zanimajo, pa ki so zelo pomembni za družbo, jih je šel delat, ne. Se pravi, onesnaževanje okolja oziroma globalno segrevanje s Teslo, z tistimi sončnimi paneli, z baterijami, tudi v sklopu Tesla, ne? In pa SpaceX, ki je pa nekak, če ta planet gre v franže, moramo najdete pač drug planet, na katerem se bo človeštvo nadaljeval. Ne? In se mi zdi, da tako, jaz tako pri sebi razmišljam, podjetniki, ki so v nekem času bili zelo fokusirani na future, recimo potrebe futureja, ne? Bill Gates, to je bila ta računalniška revolucija, pa je on naredil pač operacijski sistem, najboljši in pomagal človeštvu v tem aspektu. Pa imaš internetni del, ki imaš Jeff Bezosa, pa nek ta e-commerce, pa imaš pa social media del, ki imaš Mark Zuckerberga in zdaj se mi zdi, da je next level, ki je pa Elon Musk, ki je pa globalno segrevanje, sprememba transportne industrije in tako. No. Tako da iz tega vidika bi jaz rekel, da je zelo pomembno, da se mogoče kot posameznik fokusiraš na stvari, ki te zanimajo in so pomečane z, a veš, kaj smo govorili, te krogi, ne? Kaj družba rabi, kaj tebe zanima, v čem si dober in to presečišče najdeti. Ne? Kakšen je pa tvoj pogled na to? Jaz mislim, da imamo napačne predstave o tem, ko govorimo, kaj te zanima. Ne? In to zanimanje si razlagamo doskrat, da ti začutiš nek passion do nečesa. Ne? Jaz mislim, da to v večini primerov ni čistko. Ne? Jaz mislim, da pogosto se zgodi, da ti prideš v nek kontekst, ga začneš spoznavati, v tem postaješ dober, začneš dobivati dober feedback nazaj in takrat temu rečemo, postalo mi všeč. A ne? Jaz mislim, da masje, kaj ti lahko postane všeč s časoma. To je res. Jaz mislim, da se Elon ni rodil, je rekel, meni je to všeč. Jaz si predstavljam, da je zelo racionalno našel neke probleme, ki so se mu zdeli pomembni za reševanje in med tem reševanjem moj svet dal dober feedback, on je dobil neka pozitivna čustva med tem, ki je delal svoje delo, a ne? In s časoma razviješ to atrakcijo temu, a ne? To je temu, da se, to všeč mi je, a ne? Feeling, ta passion tega. Najdeš, ja, kao. Ja, passion. Strast. In isto je v športu, a ne? Mislim, obstaja izjemno, mislim, zelo velik športo in zdaj ti si pač, ne vem, tvoj oče je bil trener nogometa in zato si ti začel igrati nogomet, pa sosed je igral nogomet, pa si v mestu, kjer je nogomet, daš pot in ti si s časoma razvil ta passion, ampak zdaj, če bi se ti rodil, oziroma rodil tam in te potem predstavil nek, kjer je pa košarka, glavni šport, bi lahko rekel isto passion s košarkom razvil. Tako da, jaz bolj verjamem v to, da, mislim, to, kar je po mojemu na Dilmask mi bolj všeč, izbereš zelo racionalno nek problem, ki se ti zdi pomemben in med reševanjem, če boš dovolj uspešen ali pa če boš dovolj hiter videl, dovolj velik napredek, boš verjetno začutil neke zametke tega passiona, ki se potem pa na dolgi rok razvijajo. Ne? Tako da, ja, to imam, ne. Tako da, kratek odgovor je, ne zdi se ti pomembno, da gledaš, ne, v bistvu se ti zdi pomembno, da gledaš, kaj je pomembno za družbo, pa pol delaš tako, biznis. Tako, ampak kaj ponavadi ljudje nadimo je, da sedimo na mestu in iščemo pešne. Ja, to pa res je. In takrat jih ponavadi ne najdemo, a ne.
Jaz bolj vrajamo to. Ja, pet teč, teč vsak dan neki časa, še pred imaš passion in mogoče čez neki časa razvijaš. Razvijaš ta passion. To se mi zdi boljši na svet. Je še pa mogoče tukaj ena stvar, v katero ljudje v biznisu verjamejo. Sicer to pa ni obstaja product market fit, ne? To pa ni, a ta produkt v tem času paši na nek market in obstaja founders market fit, ne? Founders company fit, ne? A zdaj ta founder, ustanovitelj te firme, a njegov character paše na to podjetje, zato ker podjetje v eni industriji mora funkcionirati čist drugače uspešno, kot podjetje v neki drugi industriji. Ne? Mm. Recimo, če si zdaj v kripto industriji, si verjetno lahko dost manj konzervativen, kot če si ti v neki only industriji. Ne? Industriji, ne vem, pa če dela za government. Ne? Tako da tudi ta fit je v bistvu zelo pomemben, ampak zdaj imaš ogromno nekih zgodb, kjer je bil ta fit katastrofalen. Ne, kjer je nekdo postavil firmo s prodajanjem produktov, ki jih nikoli ni uporabljal, ne. In jih ne pozna. Ne. Tako da na koncu je ta uspeh še vedno zelo težko napovedati. Ne. Toliko nekih dejavnikov je, kaj je potrebno za uspeh. Ja, jaz se to ful strinjam, kaj si rekel, glede tega pešna. Jaz mislim, da ima mogoče naša generacija ful probleme s tem, ki čaka pa da bo padel v naročje ta passion. In moj primer, če povem, jaz sem, lahko bi rekel, da sem oblikovalc, tako zelo enostavno. Jaz, če pogledam nazaj likovno vzgojo, ne, kaj je najbolj približek temu, da ustvarjaš nekaj lepega z rokami, ne, jaz sem bil izredno slab v tem. Pa sploh me ni zanimal. Ne. Pa drugi so ful lepše risali. Ne. In kakšen mu rečem, da jaz dejansko verjamem, da nimam sploh talenta za oblikovanje. Jaz sem s časom, tako kot ti rekel, padel sem v to, probu, mi je bilo všeč, pa sem pa dober postavil in mi je zaradi tega, ker sem dober postavil, vedno bolj bilo všeč. Spravo, če jaz naredim nekaj, recimo to tortico, pa dobimo treh, wow, koliko lepa pa dobra tortica. Pa bom to 10-krat slišal, bo s časom postal moj passion, peka tortic. Itak. Ne glede na to, a je dejansko. Itak. V mojih genih zapisan, da sem jaz pek tortic. Ne? In jaz mislim, da tukaj, to si dobro povedal, velik mladih dela mogoče to napako, ka čaka. Ka misli, da imaš ti v genih zapisan en passion, ka ga moš ti najdet. Ne? V bistvu se pa ustvar. In en dober rek je tudi, ki, ne, ker to je danes je narativa v bistvu... delej, najdi nekaj, v čemer uživaš in ne boš nikoli delal. Ja, ja, ja. To ne bo delo. Ja, to bo, pa je pa ja. Kontra, je pa ne. Don't let your vacation become your vocation. Sprav, ne pusti, da to, kar ti v bistvu imaš danes kot nek pobeka, ne, je, ne vem, recimo, da je to nek tvoj hobi, ne, ne pusti, da to rad za tvoja služba. Ker mogoče boš zgubil pol ta hobi, ker ne bo več to, a veš, ne, ne bo več to neki, kamor ti pobegneš. In to mogoče sem jaz videl, ko jaz sem bil PC gamer, ne, še vedno, to je bil moj hobi, ne, spravo, sestavljanje računalnikov, računalniki. Pa sem pa začel delati pri Equabyl, ne, je firma, ki dela vodna hljenja računalnike. In to je bilo meni sansko. Ker sem v bistvu prišel pol v svet, ko sem ga prej, a veš, 10-15 let imel kot hobi. A ne? Okrog mene so bile grafične kartice, nov hardware skos, sestavljanje računalnikov, tako, res vrhunsko. Ampak veš, kaj sem jaz pol gotovo, ne? Da sem jaz prav padel pol ven iz tega hobija, ker to je bil zdaj moj job, a ne? Jaz sem se s tem zdaj profesionalno ukvarjal. In sem bil prav tako, pa enkrat pismo, lej, zdaj imam jaz najboljši računalnik, vodno hlejen računalnik, vse, kar sem jaz hotel v tem hobiju enkrat doseči, da jaz to imam, ampak jaz ga zdaj raj ven.
Ajš, no, ne bom sedel. Ne. In v bistvu špošel čez čas, čez nekaj let, pol, ker nisem več delal tam, ne, sem je v bistvu tako zdaj pred kratkim mogoče, zdaj v zadnjem letu se mi je ta strast do gaminga, pa to, da sem jaz spet začel uživati, da si sestavim računalnik, se je to vrnil mogoče tako, kaj je bilo takrat 10 let nazaj. Ne. Tako, sem šel čez v bistvu ta, čez to pot, ne, kjer ugotoviš, da nekaj, veš, kaj ti kdaj kdo reče, joj, ti res v toku živaš v tem, zakaj si ne najdeš službe v tem? Ja ne, mogoče to ni dobro, mogoče si najdi nekaj, ka, tako kaj je Jani rekel, ne, nekaj, ka mogoče čez čas, kaj mogoče, kaj je nek problem, pa te začne pol zanimati, ne, ka bolj spoznaš kaj.